Dobro jutro. Evo, zakorakali smo v juni in kot nam je bilo rečeno, napovedano, kakor sem že v nedeljo rekel, pred nami je razboljiv teden, pravzaprav razboljiv mesec, pravzaprav razboljivo poletje. Nekako vsi čakamo te datume, kaj, kdaj bo in veličina meseca junija in dogodkov je tukaj. Zdaj ne morem čist prav razumeti, bom se vrnil na to. Z začetkom tedna je na socialno omrežje TikTok se je priklopil Donald Trump. Dan pred tem oziroma nekaj dni pred tem je bil obtožen oziroma kriv za vseh, če sem prav obveščen, 32 členov obtožnice. Zdaj mediji so ga polni, kako je on kriv in guilty in je treba ga zapreti, a ne? S tem, da on je s tem dejanjem pravzaprav pokazal koruptivnost sodstva v Ameriki. Nekako ta Joe Bidenova, demokrati Bidenovi nekako v bistvu mislijo zmagati na tak način, da v bistvu tekmeca kar zaprejo, obtožijo pa zaprejo, ne? To je filozofija tega sistema kretenoidnega, satanističnega. Seveda, valjda Trump, jaz verjamem, da je nedolžen in da so mu to naprtili, da nekako Trump gre čez to proceduro, da dokaže koruptivnost in pristranskost sodstva. O tem, da je sodstvo v bistvu kompletno zrežirano, ne samo v Ameriki, ampak po celem svetu, o tem smo se že pogovarjali, na to sem že opozoril, da je celoten sistem, kompletni mediji, da v bistvu imajo teatrski scenarij, oni ne govorijo novic ali da raziskujejo, oni berejo skripto. Zdaj vse te stvari bi mi lahko že vedeli in osvojili in razumeli, da bi lahko poročanje novice razumeli iz štuka višje. 2 leti je že mimo, kar se trudim nekako ozavestiti stvari, in priznam, da sem malenkost v krču, ker ne vem, kje na poti sem vas zgubil. Enostavno ne vem več, katere informacije bi vam dal, da bi vam pelale v pravo smer, da bi mi nekako razumeli širino stvari, ki jih gledamo. Zdaj mi smo rekli 5D, 3D, jaz si predstavljam 3D svet kot svet vran, gledaš iz ene višine, 5D si kot orel visoko nad oblaki. 3D je kot da si znotraj labirinta, 5D je kot da splezaš na lojtro pa labirint z vrha gledaš. In zdaj tam, ki so v labirintu, se zdi, da se nič ne dogaja. In sploh ne morem dojeti, tudi z vaše strani, kjer vam vas večkrat spodbudim, dajte kaj od sebe, da vemo, kje ste, da vemo, kje imate težavo, da vemo, kje ste se zateknili. Pa vse tiho je bilo, jaz mislim, da že vam moram dati znanje za 8. razred, pa imam občutek, da smo še zmer v 2. razredu, do tle prišli, več se pa ne upam sploh razmišljati, pa sploh vprašanje, če ima Turšič prav, ne? Tako nekako bi vas prosil, da mi ničkrat date feedbacka nazaj, ne se bo v komentarjih, ne se bo v mailih, katera je vsebina, ki bi jo vi radi imeli. Zdaj govorili smo mi o ljubezni, govorili smo o miru, to so stvari, ki jih moramo, na čemer moramo delati, zastopati, da je zunanji pravzaprav kaos, pa ne mir, pa strah, pa tesnoba, pa vse te stvari, ki so v nas, so pravzaprav produkt sovražnika, zunanjega sveta, vaše neposredne okolice, da morate te stvari prepoznavati, da morate prepoznavati narcizem, delovanje, kako se človeka ofna, kako se človeka odpre, mu dvigne pokrovko
začne črpati energijo, da se zavedate, da ste vi tarča, da ste vi pravzaprav baterija tega sveta in napajate okolico okrog sebe, da ste pravzaprav srečka oziroma loterijska srečka, ki je zadela milijon, a ne? In ljudje sploh se ne zavedate, da ste vi ta srečka za nekoga drugega. Tako da, če mislite, da ste vi koga izgubili, niste, ampak so drugi izgubili vas, nekako tako bi probal vam osvetliti. Zdaj, mi smo šli čez dogodke, probali smo jih mičken orisovati zadnje 2 leti, no in zdaj smo prišli do točke velikega preobrata. Torej, Donald Trump se je žrtvoval za nas, dokazal, da če lahko njemu to naredijo, da ga obtožijo na blef, kaj lahko naredijo šele vam in nam vsem. In glede na to, da sem tudi sam se šel čez fazo poskusa umora in ta, ki je z nožem in sekero v bistvu on ni nič dobil, a ne? Torej spet dokaz, da imam jaz lasten dokaz, da policija, sodstvo in posamezniki funkcionirajo kot druščina. Ni to zdaj sam Golob pa Janša pa to. To je skorumpirano na vašem dvorišču, v vaši službi, v vaši zakonski zvezi. Ne vem, kje imate vi tega parazita. Parazita zagotovo imate. 4 parazite imate. To sem vas opozoril. Skratka, Trump je zdaj v Ameriki skočil. TikTok je v bistvu medij, o katerem sem vam že govoril, da to je medij, kjer se dogajajo velike stvari. Na drugi strani cenzura na Facebooku in na YouTubeu, pravzaprav popularnost in gledanost Facebooka in YouTubea konkretno pada. Vse več in več ljudi je na TikToku in seveda na TikToku Nova 24 pa Pop TV pa RTV SLO ni, a ne? Smo pa ljudje tisti, ki smo mediji. Ljudje smo tisti, ki smo novica. In zato vas toliko časa probam spodbujati, dajte biti od sebe napisati, kaj čutite. 5. dimenzija je čutenje, ne vedenje. Mene je noro, ko gledam, spet, mislim, kako z užitkom ljudje objavljajo neki pretep izpred 2 let in lejte, kaj se dogaja. Mislim, čisto ustrahovanje. Mislim, jaz bi tega sranja lahko narinil še, pa ga ne, ker se zavedam, da to ni rešitev, ampak je to orožje temačnega sistema, da nas drži nizko. Da nas drži v nizkih vibracijah strahu, tesnobe, jeze, žalosti, nesigurnosti in tako naprej. Da se vrnem na tega Trumpa in ta dogodek. Torej, Trump je s tem, ko je dobil je medijski pomp, dodal je TikTokovski account, kjer je čez noč dobil, mislim, da 3 milijone sledilcev, prosil za finančno podporo, pomoč in je dobil v 10 urah 38 milijonov, skoraj 39 milijonov, kar pomeni, da ljudje držijo z njim. Ljudje, ki so v bistvu bili skeptični do Trumpa, ker so verjeli medijem in to je novo, da Trump je, so zdaj v bistvu skontali, da Biden je pravzaprav največji sovražnik ljudi, Amerike, demokracije in konc koncev sveta, se je upetljal s pomočjo Evropske unije v vojno z Slovani in s našim drugim patriotom Putinom. Zdaj boste rekli, Turšič, mičken se umer, a ne? Ampak jaz bi vam rad povedal, da mi že imamo na svetu voditelje, ki delujejo pred našimi očmi. In to sta Putin, Trump, Mundi, še jih je, ne bom našteval, vendar dajmo v to vkomponirati tudi samega maršala Josipa Broza Tita, ki je bil tudi del White Hatov, človek, ki je delal za ljudi, za razliko od teh, ki so zdaj na oblasti in se borijo za v Evropski parlament in ne vem kva. Sploh veste, kaj se dogaja zdaj za vikend v nedeljo? Kaj greste sploh voliti? V kaj je Slovenija vložila tone in tone papirja, denarja, časa, rompom-poma, to je cirkus DOO. Vložili so v neki, da bodo enega svojega dal gor. Ne. To je to, da greste kepa, jim date podpis in jim date dovoljenje, da vas furajo in vas vlečejo za nos in za jajca.
odpreti možgane, vsaj vi, a ne. Torej, Donald Trump in TikTok. Nekako se je ulil plas, včeraj sem spremljal cel dan, plas sledilcev, ki so pogruntali, da Trump dela za ljudi in ne proti ljudem in da Trump ruši sistem, ki je deloval in deluje proti ljudem. Sprožil se je plas ljudi, ki so mu izkazali podporo, glas podpore in so rekli, prav imaš Trump, ti, ko boš povedal, da te treba voliti ali ne, mi smo s tabo. Nekako dajmo se zavedati, da pravi voditelji so že tle in ljudje so tisti, ki morajo nekako zaznati, kaj je prav, pa kaj ni prav. Ne? Istočasno s Trumpom so ven prileteli sodbe Fauciju. Ne? Zdaj, Fauci, upam, da vsaj vi veste, kdo je Fauci, ker vidim, komu rečem, Fauci pa sodbe, pa to, pa ono, kdo pa je Fauci, si rečeš, da fuck, kje ste vi ljudje, da niste ujeli, da je to človek, ki je rekel, jaz sem znanstvenik in obvezno, če ćemo rešiti se virusa, moramo nositi maske. On je bil prva violina Svetovne zdravstvene organizacije, oziroma ne, on je znanstvenik, zdravnik, ki je v bistvu ta COVID v bistvu zagnal, a ne? In on je v bistvu delegiral 1,5 metra razdalje, maska taka, maska drugačna, varianta 1, varianta 2, cepivo 1, 2, 3, booster C in D in tako. In zdaj v bistvu je on tudi na zaslišanjih, ne? Zdaj jaz sem ne bom tle dal roke v ogenj, gledamo posnetke, da je to se zgodilo v preteklosti, pa zdaj sem gledamo, ker po nekih podatkih naj bi Fauci bil že v zaporu. Druga opcija je, da je v bistvu je v zaporu, pa se zdaj dogajajo javne sodbe in tako naprej, zaslišanja in tako. Vse to je istovremeno, tega je na TikToku ogromno, Facebook to nekako proba tiščati nazaj, jaz vidim v Sloveniji ni nihče na Facebooku kaj karkoli okrog Trumpa še povedal, tudi tisti, ki spremljajo Telegram, niso prenesli teh informacij na Facebook ali YouTube, pravzaprav jaz sam YouTube-a ne spremljam že en čas, ne. Hočem vam povedati, da dejte se preklopiti na TikTok. Mi je precej grozno, ko slišim, joj pa ne znam. Mislim, ljudje, dragi moji zlati, menda jaz smo v 21. stoletju in znamo si barem na te mašine, ki jih nosimo v žepu, inštalirati TikTok. Mislim, če ne znate, vprašajte otroke, ker oni znajo, ne. Ni to neka strašna tehnologija. In dejte probati malo poslediti polhanje materijala, ki... Pa malo pobrskajte, saj ne bo telefon eksplodiral. Hočem reči, tam boste mičken bolj osveženi. Je pa res, da priznam, da v slovenskem jeziku je na TikToku zaenkrat zelo malo vsebin, kot jih lahko najdem v angleškem jeziku, torej vezanih na samo doživljanje samega sebe, teh energij, ki špricajo z vseh kotov, do teh očiščenj preteklosti, ki razpada, do tega, kar prihaja na plano, vse te temačnosti, bolečine, travme in preteklost. Teh vsebin je ogromen. Jaz pravzaprav sam sebe tam mnogo izgradim, mnogo najdem povezav in lahko vam rečem, da meni se zadnje, 14 dni dogaja tako močno zelo, vsak dan nov uvid, kaj vsak dan. Hočem reči, ta zavest, ko enkrat začne se širiti, to je čista norišnica in nič drugače kot vabim vas lahko, vam nekako probam osvetliti, kaj vse boste našli tam noter, nikakor pa vam ne morem vsega povedati, pa boste rekli, zdaj sem pa slišal, zdaj povem, zdaj sem pa odklenen. Gre za journey, gre za potovanje in potovanje smo začeli 2 leti nazaj, sem jaz nekako stopil ven iz teme in sem rekel pogumno, jebi ga, pejmo nekaj o duhovnosti povedati, o tem, kar čutim, zaletaval se je sovražnik vame
Istočasno sem vam dokazoval, kako postaviti jasne meje, kako se ubraniti temu sovražnemu napadu, in sovražnik, narcizem, v bistvu vam želim pripeljati blizu, da ga prepoznate in da se mu kvalitetno in efikasno ubranite. Nekako smo stvari definirali preko piknikov, da se mičkim bližje spoznamo. Zdaj sem definiral malo manjši piknik v kontekstu, da nas je maksimalno 15, kjer bom dejansko vas peljal čez stvari. Tokrat ne bo to več piknik v kontekstu, tako kot zdaj, v bistvu samo neke vrste druženje pa živijo, ampak bom vas dejansko peljal čez neke stvari, kjer vas bom pripeljal do točk spoznanj, do točk bolečine vaše lastne, da jih bomo zakrpali te stvari, da jih bomo fliknili stran in da bomo resnično stopili en korak naprej proti sebi, oziroma k sebi, se proti, se narobe sliši. Tako mečkam neke vrste, sami veste, nisem pristaš nobenih tehnik, vse to je nič drugega kot usmerjen pogovor, tja, kamor je to smiselno. Ampak izhaja pa iz tega, kar sem v preteklosti jaz bil deležen daleč nazaj, imenovalo se je to intenziv razsvetljenja, in ne vem, kaj je takrat ta, bom rekel, moj učitelj čarov, če sploh kaj čarov, smo pa delovali na principu govorjenja. Vsak je mogel izvokalizirati stvari, torej nekaj o sebi, da sploh vemo, kje kdo je. Tako da bomo se malenkost bolj poglobili, ker želim pomagati ljudem razumeti samega sebe. Zdaj, še enkrat, ne vem, kje ste se mi zateknili na momente, ne vem več, o čem še naj vam govorim. Jaz imam zdaj recimo, tlele imam zapisano, brez harmonije vlada razdor, a ne? Razumemo. Ljudje, ki smo v harmoniji sami s sabo, je vse v redu. Če nismo v harmoniji, potem se v nas začenja razdor. Kaj pa dela neharmoničnost? Zunanji faktor, stres, strah, grožnja, jeza, sovraštvo, vse to dela disharmoničnost in to je razdiralne narave. In razdiralno ni življenje. Življenje raste, razdiranje gre v drugo smer. Torej nekako se moramo vsi truditi, da vsak pri sebi potruditi, da vzdržuje svoj mir, svojo harmonijo, oziroma da iz življenja, kakršnega smo imeli, ste imeli, nekako to disharmoničnost pripeljete v harmonijo, kot je slišati v glasbi v ozadju. Torej, harmonija, frekvence miru, harmonije, ki so značilne za človeka, ne za satanizem, a ne? Satanizem je džumbus, kaos, rom-pom-pom, to je deleč, da ne bo zdaj kdo rekel, epska glasba je velik rom-pom-pom. Ne, drugačen power, bom rekel, drugačna je moč v epski glasbi ali pa v glasbi divina, recimo, ki nam kaže, kako gromozanska sila je v nas in kako nežni občutki so v nas, ki jih moramo začeti, katere je smiselno začeti čutiti. Ja, disharmonija, harmonija, moramo se harmonizirati. Veliki dogodki, torej, bom se vrnil mogoče spet na tega Trumpa, pa na omembo, da je pred nami nekaj zelo velikega. Mi smo se pogovarjali o tem, da čakamo veliki dogodek. Noben ne ve, kaj veliki dogodek je. Jaz sem obveščen, pa tudi teh stvari vam nočem govoriti, zaradi tega, ker niso oprijemljive na tak način, kot bi si mogoče ljudje želeli. Zagotovo jih pa občutam, a ne? Ali bomo priča galaktikom, da pristanejo, ali bomo priča nekemu velikemu flashu, ki bo v ljudeh čez noč zbudil oziroma odrezal ene stvari. Ali je veliki dogodek že to, kar gledamo zdaj s Trumpom in Faucijem in s to, bom rekel, podporo ljudi, ki raste v odnosu do
nekoga, ki ga je v bistvu satanistični medijski in politični svet linčal. Linčali so tudi mene, ne na tak način, kot njega. Linčajo tudi vas. Ljudje iz vaše vasi, iz vaše neposredne okolice. To so paraziti, ki se popajo na vas. Vi parazite morate prepoznati in jih odfukati, ker to je edini način, da izčrpamo to sprevrženo, gnilo, podlo, podmuklo igro ljudi, ki so v sebe spustili demone in prenašajo demone po svetu naokrog, in kjer zagledajo ljubezen, demoni začnejo žgati kot divji. Več ljubezni, ki imate, več je demonov, zato je nekako ta samo obramba, ta, bom rekel, stoična drža, kjer se vi morate znati postaviti, tako zelo pomembna. Zdaj pravim še enkrat, ne vem, kje ste se mi zateknili, v kateri fazi ste, imam občutek, da kar ne napredujete nikamor naprej, da nekako, kada stojite. Naj si bo tehnično biti boljši, naj si bo več biti v naravi, naj si bo bolj razumeti, kaj so frekvence, nekako mogoče dojeti, what the fuck je narcizem, dojeti globino, širino. Zdaj nekako malo pričakujem tudi od ljudi nasploh, da bodo rekli v enem momentu, fuck, kaj to za nagniloba? Tak je bil moj vzgib, zato sem se pržgal, sem rekel, pičku materno, jaz pa kva, noben nič ne vidi. 2 leti je mimo in ljudje isto je. Ni se spremenilo generalno nič. Ja, tu in tam kakšna svetla cvetka upa napisati mafija skozi lana, satanizem. Sem pa kakšna cvetka, ostalo je še vedno molk. In ne morem dojeti, enostavno ne morem. Jaz bi vam tako rad pomagal, pa ne vem, na kateri točki več. Zato, ker več povedati vam ne morem, da pejte gor. In kar prihaja, je neizogibno, vam garantiram. Kdor na sebi dela, torej da širi svojo zavest in vzdržuje svoj mir za začetek. Kdor na sebi nekaj naredi, bo imel lažji prehod. In moj namen je pomagati vam razumeti, da boste imeli lažji prehod. Ljudje, ki so zdaj takole in ki gledajo stran, jaz marsikomu pritisnem na kakšen trigger, to pomeni, tam imaš za pozdraviti vse. Ljudje narobe razumejo, pa se v bistvu od mene odmaknejo, ker jaz sem zdaj grd, ker jih zabolima, ne. Pač ta interpretacija. Ljudje namesto, da bi se ozdravili, se raje umaknejo in žalostno mi je pravzaprav gledati, namesto, da bi veselo skupaj rastli, nekako se ljudje še bolj zapirajo vase, kar seveda ni prav, ne, mislim, vsak zase ve, kaj bo naredil. Zdaj, po drugi strani, jaz razumem, kaj je odmik oziroma umik v samega sebe in nekako smo tudi kolektivno rinjeni točno tja, umik oziroma nekako iti po svoj mer v sebe, not v sebe. Jaz sem večkrat vam omenjal, to je ghost mode, puščavniški, torej ghost mode pomeni postani duh, ne obstajaš za ta svet, torej tudi paraziti te ne morejo najti, ali pa se greš puščavnika, torej greš tako daleč v puščavo, kamor parazit za tabo ne bo prilezel in tam poiščeš svojo moč. Zavedite se, da smo kot velikanska baterija, na katero so se klopi paraziti priklapljali in nemudoma, ko so dobili od nas energijo, so se do te baterije, ki smo jim bili, obnašali mačehovsko. Še posmehljivo, najrajši je pa še kar metek direkt poslal v glavo, takoj, ko se je nafutral. Ko je baterija se njemu spreznila, je prilezel nazaj, pa z druge strani čoknil. In dokler nismo bili mi zavestni, so nam črpali energijo na dnevni bazi in to z lahkoto, ampak to je kraja. Zaradi te kraje mi nismo nikoli mogli napolniti svoje baterije in to energijo, ki smo jo talali dobrodušno med ljudi, v bistvu
rabimo za svoj vzpon, za svoje postavce. Veš, tudi hidravlika pri bagru rabi neko energijo, da se dvigne, jako je prazna ta kibla, ne? Enako velja za nas, mi rabimo to energijo za sebe, da se dvignemo in v bistvu s to energijo notranjo lahko delamo sebe kakor kamen kost. Biti človek pomeni biti kot hrust. Ne nasilen, ne narobe razumeti. Šrek je hrust, ampak je dobrega srca in pomaga ljudem, ampak je ljudina. Ne? In pičke pa lopovi pa prihuljenost, to nima prihodnosti, zagotovo ne, in to garantiram. Zdaj, garantiram vam tudi, da je tema popušila, da je Bog že zmagal, da bele sile so zmagale že. To, da gledamo Trumpa pa te poteze, pa da gledamo Faucija, pa da gledamo cirkus zdaj naše volitve, ki imamo v mislih, to je vse namenjeno prebujanju ljudi. Veste, jaz nisem z neko samozavestjo govoril o Trumpu. Pa preden sem se oglasil, sem jaz hudo verjel v Trumpa. In v Q. Ne verjel, vedel, da je Trump in Q del gibanja dobrega za nas. Jaz sem takrat vedel, da se dogaja nekaj. Kaj? To pa zdaj so pa ti koraki, ki v bistvu so presenečenja za vsakega žabona. Jaz sem žabon, jaz sem Q. Ti, če si ključni del gibanja in pomagaš pri gibanju, si tudi ti Q. In čisto toliko, objavil sem 17. februarja eno slikco črka Q, kjer piše: prihajamo z vseh ras, vseh kontinentov, vseh starosti in vseh najrazličnejših poklicev, znanj in ne vem kaj, čak moram gledati, kaj sem zaprav. Smo neločljivi vseh ras, vseh plemen, vseh barv in vseh religijskih prepričanj po svetu. Q, to tako slikco sem dal, ne? In Facebook je včeraj pogruntal, da gre za eno hudo kršitev, ne? Ker objavljam znak oziroma simbol oziroma frazo in pravzaprav podpiram ljudi in organizacije, ki so jih Facebookovci definirali kot nevarne, in zato morajo mene morajo umakniti objavo, pa meni dati neko kazen. Torej, če je Facebook pogruntal, da je Q problem, potem je jasno, da je Q problem sistemu, a ne? Jaz sem Q, ja, prav Q si, MTK je iz Matej Turšič, Q si. Tako sem se rodil, nimam si kaj pomagati. Torej, že pred rojstvom je bilo meni v zibelko položeno, da si to, kar moraš biti, torej del tega gibanja za osvoboditev človeštva izpod jarma psihičnega oziroma mentalnega zapora, kjer se je človeštvo ujelo in deluje na način, da prek mentalnega zapora prenaša demone in je postalo človeštvo samo destruktivno. Zadnji moment je bil, da se človeštvo reši, ker smo bili tik pred propadom. Če bi imeli temačni še kaj v rokah, bi pokali atomske bombe in by the way, tudi Biden je skrivoma med tem, ko je Trump pa sodbe Trumpu pa tle Fauci, je Biden rekel pa kar rakete, ki sem vam jih poslal, a ne, Ukrajina, kar šibaj na Rusijo. On bi na vsak način, demokrati bi na vsak način radi vojno in to ni za jebancije, ne? Ampak garantiram vam, da se ta vojna ne bo zanetila, zato ker bele sile imajo vse pod kontrolo in so nekaj korakov pred temačnimi. So pa temačni nekaj korakov pred našo zavestjo bili. Zdaj pa ni več, zdaj pa smo že mi tudi njih prehiteli in že v bistvu mi vidimo kakšne surovo
gnile plane imajo, a ne, mislim, imamo plane imajo, samo ti plani jim ne funkcionirajo, zato je vsak strah odveč in še enkrat imejte za vsako stvar, ki jo gledate, ki jo vidite, ki jo ujamete. Dajte jo pogledati z perspektive, kako, zakaj je to tak podatek ali pa taka informacija zunaj, če pa vemo, da so beli zmagali. Ne? Mi gledamo predstavo in kontrolirano dekonstrukcijo globoke države, iluminatske piramide, ustroja, kako se že reče, Ponzijeve sheme. Ne? Nekje sem ujel, da v bistvu Pokekčevo, ugnani so v kozji rog in delajo samomor. Tako je to. Zdaj, ko vidi, ko ne vidi. Zdaj, jaz bi rad, da tudi tisti, ki je od spodaj na tem nivoju, kjer ni še uspel zavestjo priti tako visok, pa nekako probam prevajati te stvari v jezik, da ga razumete, ker vem, da vas ni tle gor prav dost, ne? Zelo, zelo malo. Da gledate stvari malo širše, ker vidim, ko komuniciram z vami ali pa z ljudmi, ne tega narobe razumeti. Jaz želim, da prijete gor, se me treba tle nekaj narediti in imam občutek, da se ne upate narediti, da se ne upate stopati izven cone udobja, ne zavedate se, da v bistvu s tem, ko stojite dol, capatljate takole na poti, kako koška z ritko migate, morate narediti par korakov. Jaz sem vam rekel, jaz sem radikalen človek za določene stvari. Jaz sem se prepustil, jaz sem zgubil marsikaj za to, da sem se predal tej sili, ki lahko rečemo božja sila. Neke vrste je to žrtvovanje. Poglejte Trumpa, on je žrtvoval svoje življenje in cash in vse zato, da se ukvarja s čistim zlom za dobrobit ljudi, zato ker on govori edini o ljubezni, o miru, o spoštovanju, o odnosih, o človeških vrednotah in vrlinah, kjer naši politiki ne govorijo več o tem nič. To so tisti, ki bi mogli biti na golem otoku, pa so pravzaprav naši vladarji. Ne? Kaj sem hotel reči? Da se je Jezus tudi žrtvoval. Ne? In tudi vi morate žrtvovati stvari preteklosti, če hočete naprej. Kako že? Cena za novo življenje je staro življenje. Če hočeš novo življenje, ga moraš plačati starim življenjem. Tisto, kar je bilo, ne rabi in ne funkcionira več. Star način razmišljanja, ne. Stari vzorci, stare vezi, stare prepričanja, stare naveze, ne. Saj imate lahko BMW ali pa karkoli materialnega, ampak če ste na to navezani, Mene so probali kaznovati prek otrok. Mene so probali kaznovati prek psov. Jaz sem odrezal te čustvene vezi, jaz nimam nobene čustvene naveze, dragi moji. Zato lahko tako funkcioniram. Pa to ne pomeni, da sem kamen. Sami veste, da močno pretakam vsa čustva, vendar čustvene naveze nimam. Zaradi tega sem neranljiv. To je tisto, kar bi vas rad naučil. Da niste na nič in na nikogar vezani in navezani. Preko čustev ste navezani. Posloviti se bo treba od stvari, ki jih ne rabite. Pred nami je milijardokrat lepši svet. Svet miru, harmonije, sodelovanja. Vi ste tisti, ki boste rekli okolici, kdo ti je pa dovolil biti žaljiv? Kdo ti pa daje dovoljenje za nespoštovanje? Ti si tisti, ki boš v svoji okolici, tista, ki boš v svoji okolici mogla te stvari porihtati. Jaz sem že pogruntal, na Facebooku se še najde, ne vem, če ste ujeli, mal sem pičil, ne, mislim, da omenaš Trumpa, pa da ti omenaš Titota.
ti lahko pričakuješ napad ljudi, ki bodo rekli, ti si neumen, Trump je ne vem kaj, nekje slišal od nekoga, pa Tito je tudi bil morilc, pa komunist, pa ne vem kaj. Pol oni dodajo, ti si prefuknen in tako naprej. Vendar sem dobil krasno idejo, da jim zraven prilimam kazenski zakonik, člen 158, žaljenje se kaznuje z denarno kaznijo oziroma zaporom do 3 mesecev. Kdo ti je dal dovoljenje za žaljenje? Kdo? Imate? Vzvod mot imate v rokah. Vedno ste očuvani, že davno. Sam treba je te stvari prav ponuditi. Ne dovolite, da so ljudje lopovi energije in dobre vole in časa ter idej. Ne dovolite, da so do vas nesramni, nespoštljivi, da vam nižajo samozavest, samopodobo, ugled, integriteto in vaše ime. Ne dovolite jim nikoli več. Kdor to dela, je nizkoten, podu in v bistvu nizek sam v sebi. Pravzaprav ranjen, ampak niste vi na mestu, da ga ozdravite, ste na mestu, da ga ustavite oziroma da ne dajete reakcije na provokacije, ki jih oni imajo. A bilo to? Je bilo dost? 35-36 minut, aj dost. Ne jim da, kurbe kradejo vašo božjo energijo in iz nje delajo drek. Iz kruha delajo drek. Oni našo energijo kreativno uporabljajo za svoje destruktivne namene. Bodite močni, bodite sproščeni, bodite lepi, bodite kekci in mojce in uživajte življenje, kakor duša da, vdahnite s polnimi pljuči, počivajte, integrirajo se kode v naša telesa, 3 do 5 dni se rabi, Merkur, planeti so v poravnavi, sončne nevihte so tle, Schumannova resonanca skače, mediji, ne mediji, socialno mreže, predvsem TikTok, je začelo pokati po šivih in izkazuje, da je edin necenzuriran kanal, kjer lahko hitro, efikasno in zelo kvalitetno se med sabo začnemo združevati. Jaz sem združen z ljudmi, ki so preskočili v samega sebe in se postavili iz življenja, kjer so bili večno teptani, so se postavili na noge in sovražniku rekli, go fuck yourself. Enemy, sovražnik, nikoli ne spi. Sovražnik je bil vaš čas čist zraven. Odprite oči, odfukajte jih. Ne biti čustveno navezani na svojega sovražnika. To je bil trik star tisočletja. Prav? Držite se, uživajte, ljubljeni ste vsi in smo vsi z vseh strani. Živjo.